Danes je z nami gospod Mitja Petkovšek, dvakratni svetovni prvak v gimnastiki. Gospod nas bo vodil čez celoten proces gimnastičnega treninga, tako da kaj bomo delali? Ja, hvala za obisk v tej čudoviti dvorani. Danes bomo delali otročje lahke stvari, tako da pravzaprav bom pokazal vsa orodja gimnastična, na katerih bodo najmanjši možni otročki pokazali svoje vragolije, potem pa boste tudi sami lahko probali, prav? No, super. Ja. No, pa se pa kar lotimo, a ne? No, prav. No, gremo. Zdaj preden se kar zapodimo na orodja, ne? 6 gimnastičnih orodij je moških in 4 ženska. Od tega sta 2 ženski orodji sta popolnoma identični kot so moška, tako da so pravzaprav samo še 2 različni ženski orodji, ki ste pravzaprav specifične za punce. Ampak na splošno, v uvodu vam moram povedati, da kot veste, za športnike je značilno, da smo veliki frajeri. Smo hitri, močni, predvsem pa zelo pogumni. In za telovadce je značilno to, da imamo velike mišice, da smo zelo močni in da znamo super vragolije dela, take zelo zabavne, ki so otrokom vedno zelo všeč. A vam pokažem eno, ne? Predno štartamo zares. Dobro. No tako. Dedno. Evo. A je to otročja lahka stvar? Ne, ta ni prav otročja lahka. Za tako vragolijo bi rabili ene 6-8 let trenirati, prav? Aha, evo. Ok. Taka vragolija je vsem otročkom všeč in ko to vidijo, si množično vpišejo na gimnastiko, jim je zelo všeč. No tako, zdaj pa, da ne bomo preveč, a ne, da ne bom jaz kazal, bomo pa kar štartali. Okay. Jaz predlagam, da si sposodimo enega zelo mečkega telovadca, ki nam bo pokazal prav osnovne gimnastične prvine. Začnemo s prvim gimnastičnim orodjem, to je parter. To je akrobatsko orodje, kjer se dela stoje, prevale, kasneje tudi salte in je zelo zabavno. Za samo učenje se pa največkrat uporablja trampoline, to je pa najbolj zabavno za otroke. Tako da jaz predlagam, da se ne bomo ukvarjali s parterjem, ampak gremo na ta zabavni del. To so trampolinčki, na katerih se učimo vragoli akrobatskih. No, pa bomo pogledali, aha, prav, trampolin je prav prost, pa gremo nanj, prav? Ne glede na to, da je Max nižje rasti, tako kot jaz, mečkana, ne? Da zgleda, da je tretji razred, pa ni. On že precej let trenira. Max, koliko let treniraš? Mislim, na 5 ali 6 let. No, 5-6 let trenira. In zdaj bo pokazal prav popolnoma osnovne prvine na trampolinu, okay. Pa jih bodo potem mogli tudi fantje, veš, ponoviti za tabo. Se pravi, jaz predlagam, da je ne parkrat lep osnoven skok skočeš, ja. Pa je ne parkrat mogoče kakšno lepo raznoško, okay. Potem, da bo pa še bolj atraktivno, pa narediš še kakšno salto dol, prav? Tega pa oni ne bodo probali, da se ne ubijajo, prav? Okay. No, prav, no. Juhu! Juhuhu! No, in na takem velikem konju se ne začne takoj. Najprej treba začeti na takih mečkanih jurčkih, a ne? Predvsem je to tako težko orodje, da mislim, da vi sploh ne boste imeli nobene možnosti karkoli proti. Če si že dolg nisi, a ne, verjetno tle? No, tako. Bravo, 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 lepo si prenašal težo, ja? Čudovito. Tako da ja. Ekola, gremo naprej. To je bilo že drugo orodje, konj. Gremo na kroge. Okay. Kroge, krogi, so načeloma orodje moči, se pravi, za velike mišice. Tako da tam morajo biti kratke, eksplozivne mišice, ne? Tako da bomo probali kaj, ne? Ja, ja. So pa tako, spet specifično. Tehnično, gledano, se ni treba ful stvari na krogih naučiti. Ne? Če si dovolj močen, se zelo malo stvari naučiš. Ampak z vidika moči je pa najhujše orodje. Slovaci smo esteti. Pa malo magnezijo. Bum bum naredijo, ne? Tako da se malo pokadi. Magnezija, ja, sej praktično, to je zelo zdrava zadeva, nič škodljivega. Valjda celo telo moraš napeta, ne? Bravo. In zdaj, rečemo, ti si lih nekaj vmesa, ne? Med veso strmoglavo pa mesa vznosno. Čist skupaj, petka knjiga. Noge na nos. Noge na nos, še bolj. A ja, trci, a ne? Aha, no zdaj se pa zravnej, kaj sveča. Ne, ni treba z rukami gor. Tako samo, da bi bil raven, kaj sveča. Trebušne. To pa si močen, kaj žval. Mi bomo danes probali, če se boste upala, iti na tist preskok tam, ki ima trampolinček. Aha, aha. In bomo probali gor skočiti, pa potem dol. Kako se lotevamo tazga strašnega
preskoka, se temu reče, ne, konja, ne, v katerega se lahko zabijaš, pa se ga malo bojiš. Vsi smo se bali, že v osnovni šoli. Ne. Preskok je bil najbolj tisto orodje, ki je bilo strašljivo. Sicer te je mikalo, ne, si se ga bal in te je mikalo, da bi se soočil z njim. Evo, mlajši se soočajo tako, da najprej gor na en skočejo. Ne. Aha, gre tako. Bravo, bravo, bravo. Evo, kar naj te odnese, kar naj te odnese. Bravo, bravo, bravo. Evo. Se pravi, ritem ujamaš levo, desno, levo, desno, ne? Pa greš čez. Osnovni gimnastični element in to je pa predvaja za kolep. Bravo. Tak, raznožni. Bravo. To je eno od osnovnih elementov gimnastičnih. Ja, moraš biti močan, ne? Pa nogice čez. Evo ga. Bravo, bravo, bravo. Super se. Tle pa paziš, ne? A boš, kje boš se nasedil, veš? Ha. Se gre nazaj. Ja, rajš nazaj. Se pravi, a veš, tle, da paziš, da se ne nasediš, greš lepe na čez. Evo, a se vidi v zadju, kaj se dela? No, tega mi ne bomo delali. Okay. Evo, pa smo zaključili z gimnastičnim dnevom. Hvala Mitja še enkrat za vse koristne informacije glede gimnastike. Hvala Maksu za vse demonstracije, pač res si naravni talent za gimnastiko, tako da keep it up. Pa zahvala gre s gimnastičnemu klubu Ljubljana, da nam je omogočila to izkušnjo. Tako da, jaz se pa vam zahvaljujem, čudovita družba ste bili, ta trening je bil tudi zame malo naporen, kar pa itak na mena, ne športa, tako da hvala. Hvala še enkrat, evo. Hvala Mitja. Tako da, evo, mamo.